Delo že 5. leto zapored organizira slovensko-hrvaško poslovno konferenco o investicijah v gradbeništvu. Tudi tokrat je naš medijski pokrovitelj hrvaška medijska hiša Hanza Media. Konference se udeležujejo tudi ministra obeh držav, slovenska ministrica za infrastrukturo Alenka Bratušek in njen hrvaški kolega Oleg Butković, ki bosta skupaj župani obeh prestolnic, Ljubljane in Zagreba, na okrogli mizi razpravljala o investicijah v gradbeništvu za naslednje desetletje. Konference se udeležujejo tudi številni gospodarstveniki iz obeh držav, ki bodo prisluhnili direktorjem in predsednikom uprav, ki bodo razpravljali o izzivih in rešitvah v gradbeni panogi. Ja, gradbeništvo si zasluži še bistveno večjo zaščito, predvsem z vidika makroekonomskih učinkov, ki jih ima za domače gospodarstvo, kajti če damo posel tujcem, pol večina makroekonomskega učinka in povečevanja BDP plače zaposleni gredo v tujino. Če že govorimo o nujni progi, pri tem zame osebno, jaz bi se zelo rad vozil 55 minut Ljubljana-Maribor in pa 54 minut Ljubljana-Koper. Te so zame nujni, ampak nedvomno, da gre Ljubljana-Maribor potem proti Zagrebu, Beogradu, Sofiji in Istanbulu, je še vedno nujno mimo Ljubljane more. Se pravi, če bomo to progo delati, je treba narediti tudi progo v Ljubljani. Gotovo je bilo najtežje, ko smo videli kondicijo turškega partnerja, ki je nekako ni bila več primerna samemu izzivu, ki smo jih imeli na projektu, in ta odhod Turkov in prevzem dodatnih obveznosti oziroma dodatnih gradbišč strani kolektorja je bil gotovo tak največji izziv in smo rabili kar nekaj časa, da smo se sestavili, ampak jaz mislim, da danes je tudi ta izziv za nami in smo lahko veseli, da smo v ciljni ravnini. Indijski trg je novi trg za Luko Koper. V mesecu decembru smo se udeležili velikega mednarodnega logističnega centra, kjer smo predstavili zmožnosti Luke Koper in povezavo Luke Koper s srednjo Evropo. Prizadevamo si, in to je naš prvi korak, da bi vzpostavili direktno povezavo med našim pristaniščem Luko Koper in indijskimi pristanišči. Jaz bi rekel, da samo z pravilnim planiranjem, organizacijo dela na gradbišču in z uporabo modernih tehnologij. Preizkušamo razne modele. Zdaj v prvem projektu smo v Šmarjeških Toplicah zgradili samo stanovanja, zdaj v Dolenjskih Toplicah gradimo in varovana stanovanja in varovane hiše, tako da bomo videli, kako se bodo stvari obnesle na trgu in seveda delamo korake naprej. Ko vidiš take panele in take konference, seveda in to sodelovanje med državo in med občinami s temi razvojnimi projekti, je prihodnost dosti svetla, ne? Seveda so izzivi, kot so seveda urbanizem, seveda bi rekel administracija, papirji in to, ampak se mi zdi, na takih nivojih, na takih srečanjih se prav ti problematike rešujejo na najboljši način, da bi čim lažje prišli do čim večjega števila zgrajenih in dostavljenih stanovanj za trg in seveda z vso spremljajočo infrastrukturo.